Torej, zakon o dohodnini, ki ga je vložila skupina 22 poslancev že 25.4. v tem letu, je nameraval, z njim smo torej nameravali uvesti stanovanjsko olajšavo, ki je za davčno reformo torej izpadla kot del davčne reforme. In želeli smo pravzaprav spodbuditi tiste, ki sami razrešujejo stanovanjski problem, da torej na ta način, kot je bilo nekoč, to je vam verjetno znano, dobijo določeno del olajšav za to, ker so se sami odločili za ali kupovanje stanovanja ali za gradnjo stanovanja. Torej, tem smo želeli letno omogočiti, da vsaj 200 evrov prihranijo pri dohodnini na leto, s tem bi torej dobili v 20 letih, kot so običajno ti krediti, pravzaprav bo vrnjenih približno 6 tisoč evrov in s tem se jim olajšalo torej kreditiranje. Želeli smo torej tudi tistim, ki imajo, bi rekel, socialni položaj in da imajo zadrževane družinske člane, te probleme razrešiti še dodatno za tem, da za vsakega zadrževanega družinskega člana, torej za otroka ali pa tiste, ki pač nimajo službe, torej lahko tak participira približno 1500 evrov na posameznega člana ali pa 2000, kadar gre za drugega člana. Vlada očitno ni hotela prisluhniti torej tistim strukturam, ki pa to najbolj potrebujejo. Mi smo predvsem menili, da so te pomoči potrebne mlade družine z otroci, ki začenjajo svojo družinsko pot, da si na ta način olajša vstop torej, ali pa nakup stanovanj. Želeli smo omogočiti predvsem mladim družinam, ki nimajo še redne zaposlitve. Svi veste, da se v zadnjem obdobju posebej povečuje velik obseg zaposlitev na določen čas in ti ljudje ne morejo dobiti kreditov, lahko bi pa reševali svoj stanovanjski problem za finančni najem. Torej, tej populaciji občutljivih, mladih, na poslovno pot usmerjenih ljudem smo želeli omogočiti malo olajšanje za tem zakonom, pa tudi, bi rekel, socialnim strukturam, skupinam, ki težko zmorejo velika sredstva za kredit in jih še težje vračajo. Žal se je zgodila groba kršitev poslovnika, da je vladna večina že na matičnem odboru ta zakon proglasila za neprimeren, pa ne zaradi vsebine, pa zaradi tega, ker pač to ni vložila koalicija in je pokazala na ta način, da jim ni mar za probleme mladih, da jim ni mar za probleme socialno občutljivi, da jim ni mar torej za vse to, kar na ves glas govori, dejansko pa v dejanji zelo malo. In so nam zakon zavrnili, sprejeli so svoj zakon, ki seveda dobenega od teh pričakovanj ne izpolnjuje in menimo, da gre za zelo slabo odločitev vladajočih in upamo, da bojo to znali ceniti tudi tisti, ki so pravzaprav s tem dobili na nek način nezaupnico in to so tisti, ki so najbolj občutljivi po naši presoji.